你失败。O Tonzo Pančić, Cici Ban in Čebela. Čebelica leti z neba. Leti, leti vse niže, vse niže in vse bliže. Čebelica leti z neba. Čebelica! Odkot in kam te nesejo peroti? Pojasni zračni poti. Čebelica, odkot in kam? Kje pa je tisti ciciban, ki veno me razgraja, ki mamici nagaja? Kje pa je tisti ciciban? Če bil bi tukaj ciciban, čebela svetlokrila, kaj bi mu naredila, če bil bi tukaj ciciban? Bil bi tukaj ciciban, takoj mu britko želo, zapičim mu trdo čelo, če bil bi tukaj ciciban. Potem bi jokal ciciban in kričal na vse grlo, da vse bi skupaj drlo, tako bi jokal ciciban. O, kar naj joče ciciban, kriči naj kakor hoče, zvoniti iza toče, nič ne pomaga ciciban. Kaj misliš, da bi jokal sam? Jokala brez pokoja, bi šele mama moja. Kaj misliš, da bi jokal sam? Kaj tudi joče mamica, če cicibanček skače, pa si raztrga hlače, kaj tudi joče mamica? Če hlače strga ciciban, jih mamica zašije. A očka? Očka mu nabije svetlično bilko zadnjo stran. Premotil si me, ciciban, ne vem, kaj sem hotela, po kaj sem priletela. Premotil si me, ciciban. O, saj poveti, ciciban, le vprašaj ga čebela, po kaj si priletela. Ne laže pa ne, ciciban. O, če pa ne laže, ciciban, potem je fant od fare, naj skače vse potare, da le ne laže, ciciban. In ciciban, čebelica prepeva. Se više poleteva, za njo mi gleda ciciban.